Običajno konflikt je razrešil situacijo, ne, sem rezultat je lahko kaj, tudi kaj dobrega, ne. Ampak rad bi to povedal, ne, Slovenci, politika in kultura vedno je bilo mečkar neka povezava, ne, neka organska zveza med temi, ne. Sej, moderna politika je tudi nastala konc 19. stoletja iz kulture po enem vzorcu nemškem, ne, in češkem, kjer so se staro in mlado, staro Slovenci, mlado Slovenci, staro Nemci, mlado Nemci, prepirali okrog temeljnih vprašanj družbe in potem so nastale razne politične koncepcije tudi na slovenskem, ne. Bili so že konc 19. stoletja smo imeli približno enako strukturo politike kot Nemci in drugi razviti narodi, ne. Konzervativno, levo, socialistično in pa nekako sredinsko liberalno. In to se je kasneje v različnih oblikah, v različnih organizacijah, v različnih strankah kazala ta triblokovska latentna razdeljenost. Ne. Mimo grede, od druge svetovne vojne naprej imamo to skrito dvopolno razdeljenost politike zaradi državljanske vojne. In to se še danes vidi, recimo. Ne. Ampak to niti ni to pomembno. Ne. Hočem to reči, Inkert je dejal, ne, slovenska politika skozi kulturo, ne, vedno se je konstituirala na nekem kulturnem vzorcu. Ne. Lahko bi rekli tudi slovenska pomlad, konc 80-ih let, je ni spodbudila zgolj, je niso spodbudile zgolj nova družbena gibanja, ki so bila prav tako pomembna, ali pa nekateri mediji, ki so igrali izjemno pomembno vlogo pri razgradnji glavnih struktur tedanjega sistema, ampak tudi kultura, nova revija in podobno. Ne. Prav kulturniki so odigrali, se mi zdi, zelo, zelo pomembno vlogo v slovenski pomladi, pa tudi v 90-ih letih, v začetku 90-ih let. Ne. Tako da, predvsem nova revija je tukaj igrala zelo pomembno vlogo. Konflikt, jaz niti ne bi govoril o konfliktu. Del kulture je bil permanentno v konfliktu z delom politike. Ne. In del politike je bil permanentno v konfliktu z delom kulture. To je, to, kar doživljamo danes, ni niti nič kaj posebnega. Kar se tiče recimo naše vlade, ne, je bila pod udarom istih imen iz kulture že, ne vem, 2004, 2008, pa ni bilo nobenih rezov na področju kulture. Tisto, kar je danes problem, je v tem, da se poskušajo nekatere sistemske stvari spremeniti, ampak zaradi krize. Ne, je treba pač nekje vzeti, ne, in vsak za sebe reče, da ni pravično, da so meni vzeli, ne, lahko bi komu drugemu. Ne. Mislim, da je to taki motor še večjih razlik tudi na področju kulture. Ne. Drugač pa, Slovenci smo v tem prejšnjem stoletju, ne, veliko vlagali v kulturo, vedno. Ne. Mi smo imeli pred drugo svetovno vojno najbolj razviti medijski sistem v Evropi. Največ medija je bilo na glavo prebivalcev. Danes slišimo samo za Dansko na področju knjižne produkcije. Jaz mislim, da prav, da tako tudi ostane, ampak to nima nobene veze z številom uradnikov, ki kreirajo kulturno politiko. Ti moraš samo ustvariti ustrezne splošne pogoje, da se kultura lahko svobodno razvija. To, da pa jo korporativno plačuješ nekatere, pa nima nobene veze z kulturno produkcijo. Ne? Tudi Evropa je podobna. Evropa je prav tako veliko vlagala v kulturo, vedno. Veliko več kot naši geostrateški rivali. In ko se danes sprašujemo, kje pa je še prednost Evropske unije, če dovoljš na malo še to temo navežem, bi Jeremy Rifkin, ne, ki ni ravno naš politični somišljenik, je pa Američan, bi dajal kulture je tisto, kar danes daje Evropi prednost pred recimo Ameriko. Tisto, kar je bila Amerika v 19. stoletju, ta lučka, v kateri so vsi hoteli, je v 21. stoletju Evropa. Ravno zaradi kakovosti življenja in velikih vložkov v kulturo. V Evropi še vedno največ proizvedemo vseh kulturnih produktov, če se tako grdo izrazim. Največ olimpijskih medalj imamo, največ medalj svetovnih prvenstv. Ne? Najbolj smo organsko povezana skupnost na svetu. To deloma izhaja tudi iz vere in podobno, ampak vendarle, ne? Iz tradicij, iz zgodovinskih. Torej, je nekaj tudi v Evropski uniji,
v kateri se splača živeti kljub krizi in kljub temu, da jo v zadnjem času poskušajo onemogočiti na vse možne načine. Evropska unija postaja močna entiteta tudi zaradi oblikovanja nekaterih skupnih politik na področju fiskalne politike, skupnega upravljanja in tako dalje. In se jo bojijo naši geostrateški rivali v svetu. Tudi zaradi tega je deležno večjih napadov. Ampak, če ostanemo pri Rifkinu, pravi, evropske sanje niso sanjene. To stoletje bo evropsko stoletje. Edina Evropa je sposobna zgraditi tako imenovano nizkooglično družbo, ki je en korak naprej od klasične industrijske družbe, ki je temeljila glavno na porabi nafte kot ključnega vira energenta.